Pozdravljeni. V tem posnetku vam bomo na kratko predstavili, kateri so glavni sklopi portala Erasmus Dashboard. V spletni portal Erasmus Dashboard se prijavite s klikom na gumb Login. V vmesniku pišete svoj elektronski naslov in geslo ter še enkrat kliknete na gumb Login. Portal ima dva glavna sklopa. Na levi strani najdete sklop za navigacijo med različnimi vsebinami. Osrednji del je namenjen prikazu in urejanju podatkov. Sklop za navigacijo vključuje več področij. Sklop za urejanje podatkov o organizaciji, urejanje dostopa do portala ter urejanje podatkov o lastni organizaciji. Sklop za upravljanje s spletnimi učnimi sporazumi. Sklop za upravljanje z medinstitucionalnimi sporazumi, sklop za aktiviranje izmenjave podatkov v EVP omrežju ter povezavo na spletno stran projekta EVP, sklop za podporo uporabnikom ter sklop s povezavami na zunanje spletne strani.